Kvasivý kurva! Zicher byl zaročený prst. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Moram biti bolj tiho, zaradi tega, ker Sanja spi, pa otroci vsi spijo. Jaz sem zdaj tu v dnevni. Tako so zaprte vrate, tako da malo bolj glasno lahko govorim. Kaj bomo pa danes delali? Jaz sem se malo bolj hitro danes vstal, ker danes imam za vas pripravljeno serijo prankov. To bo the latest YouTube video. Dejansko! In zdaj jih grem jaz pripraviti, zaradi tega, ker bomo v bistvu delali bomo mini pranke na Sanjo. Upam, da je no preveč jezna. Prej, ko pa začnemo, vam pa moram povedati, da Kiki Family letos obdaruje kar petim fenom bomo poslali darila. Kaj pa moreš narediti za toto darilo pa je? Ničke ekstra, samo naročen moraš biti na naš kanal, tule spodaj mora biti tisti knofek, naroči se prižgan ali subscribe, kaj piše, vam tu spodaj v glavnem. To morate narediti, pa deliti video. Pol bomo mi to pregledali in bomo kar 5 naših fanov izbrali. 5 bomo poslali Kiki Family božično darile. Tak da hitro, deli video. Naroči se, če še nisi in komentiraj, pa ne pozabiti všečkati to tega videa. Zdaj pa gremo mi lepo pripraviti prenke, pa sprenkati Sanjo do konca danes. Christmas time is here! Evo, prvi prank. Sanja ima ful rada makovo štručko zjutraj. Pri mlekeci pa tak malo spije, oziroma zjutraj pri kavici si vzeme makovo štručko in jo začne glodat, ne? Ampak, kaj pa nima rada je pa? Srova jajca v makovi štručki. Makovo štručko moram prerezati tule nekaj na vogali, tako da se ne upazila. Pa nadsklačiti jajčko. Kako je dobro. Evo, to je pa moj pajek Peter, enega že poznate iz prejšnjega vloga. Tako da, to ti ga bom pa nastavili tule spet v maro, ko so glaži. Tako da, ko bo odprla, bo malo cviknela. Ko bo vrata odprla, se bo takle vun v beso. Lepo zapremo. Dobro jutro, dober dan, pogledajte pa, kdo se je pa zdaj izbudil. Naši mali fantek. Reči zdravo. Pa še nekdo tam nekaj joka. To pa še mami. Ko pa ti jokaš tu. To pa še tu joka. Tu je pa naši ta najmlajši fantek. Jojo. Kaj si te, kaj smo te zbudili? Danes je nekaj na kremi, že nekaj mu ne napaše. V glavnem, mami, jaz sem ti tule pripravil en zajtrk, oziroma tvojo najljubšo makoko. Kaj se mi je zgodilo? Nič se mi je zgodilo. Ker vem, da imaš ogromno dela danes z predračunami, pa zato temi stvarmi, z računami, ko jih moramo poslati. In ja, malo razvajena z našo mamico. Ja, še ti prijazen. Fem, pa nisem mogla narediti, če si mi že znajest. Ja, sem biti lahko, ne? Komod bi ti? Samo. Ti res nisi nič normalni. I love you so much. Kaj veš, da je božični čas, moramo malo vzdušja pričarati v našo hišo. Ja, spajka mi pokoče. Ja, pa je za Halloween, ne pa za Božič. Tak da ja, za danes pa še ne navemo, kaj si bomo začeli. Kaj bomo danes snemali, mami? Danes. We will go with the flow. Ja. Tak da ja. Je, to slišal. Leto, pa kaj si si? Beloka, pa romanjaka, ta je dobro za lase, pa za mišice, pa za tak... Ja, za lase, daj pa za moje zobe, pa lupe. Pa kaj ste, boj nas? Give me a break, I just woke up! A, like, da smo dobro. Dobro smo, dobro. Pa se vstala, no. O, to so dobri vložki, zdaj. Morate priznat.
Dobro jutro, dober dan, Kiki family. Kako si mi jo profi strla, vidite, vi to? Kasi, no, to se lahko mažeš gor na umno, pa je kar nareš. Kaj spet, samo res skočil, kaj spet. Ja, evo, boš imela dodatni zajtrk, kak Kiki, vredi pomisli. Kaj skrbiš za mene, ne vede. Ja. Ne vede, smo zrihtali, še bolj perfektni zajtrk, ko je ži. Zdaj pa triki. Kaj pravite, mi bo ratala? Bomo ratale, zdaj. Uspelo nam je. Vidite, kak smo mi konzervativni. Vse ponucamo, tudi če se prenkamo. A ti ta boljši zajtrk pripravo. Jačka se pa že peče. Takle se s njez hitro šel v stran, sem pograbil tudi zadevce, brez da je sem njel videl. Kaki žleh s njez. Merry Christmas, oglavnoma, kaj bomo naredili? Poznate to, ne? Vse umelje, ne? To se na jajčko da, ne? Jaz bom pa to vun zivo, bom cunkar nadal. Cuke. Cuke je notri. Zdaj pa se stojimo, pa šibamo nazaj. Pridem, am. Zdaj če, ja, so, rabimo tu obvezno. Ko pa tak... Ja, malo pre, sorry. Kaj je sladko jajče? Slabo, veš? Dobro, je? Kiki, danes neke nove... Nove stvari, izumljam. O, ja, lijam, boš probal, daj samo se jaz. Me je pa res zanima za vače, vrej. Se mi je pa zdelo, veš, da je. Prodi slabo, vsak dobro, prijem. Nice. Pikulino, ne vem zdaj, če je to bil prank. Uporabljajte sladko. Ja, pa zdaj ne vem, če je bil prank. Ja, sem pa malo narobe skalkuliral, ampak gledaj. Dobro, namensko. Kiki je zelo na peci. Ko sem si pa zez mislil, sem si jih razprašujete. Vidite, kaj to? Te vete, kaj se bo zgodilo. Folja plus vece školjka je... pohcane hlače. Kako se fajn prizme, gledaj. Fajn, na špana, no sem je videla. Zagolj se videla. Zdaj še pa samo obrezat, pa ni šans, da skapila. Ona pa misli, da sem šel srat. Poglejte, ni šans, da opazi, da je fake. Ni šans, gledajte to. Kak je perfect. Sploh se ne vide, ponjava gor. Ampak je. Joj, tote serije prankov so pa se done. Pšššš, samo počakamo, da gre ona na vici. Tak se moj svedak. Ni, kaj ti zibaš, brateca? Mo poješ božične pesmice? Dedi mraz mu poješ, ja, kak si ti luskani. Njega mu bova veli vzela, brate. Mali ima ful rad, brateča, ja? Lepoš ma žapela, ja. Ja, ti se smekaš, ja? Le, kak si ga v dobro volo špravo, malega, ja. Lacen si, ne? Mali, ti si že na fujtro. Kak si si dal pri glavi? Na fujtro, ni te mami na fujtro, lepo. Grem jaz na WC, po pa gremo dol. Ok? Jo. Upam, da te nema kakat, da navš predolgo. Kristjan! Kaj ti si? Pa daj, no! Pa dobro je, no, moj pa tu in ni treba. Pa veš kaj, kaj je pa preveč, daj, no, le kak si mokra, zdaj. Se pohlača. Hitro preveč. Daj, si ja, zakaj si se pa polulala? Zdaj to nisi moja krivda. Hello. Torej, s Kriskotom se zdaj odpravljamo na pošto. In jaz sem zdaj prišla do ene ideje. Zato, ker mi že gre orang na živce, da skos on mene že celo neke prenka pa neke zajebavle. Tako da ga me zdaj nazaj malo spet... malo bila žleht. Tule imam kečap. In kam zdaj s tem kečapom naredila? Da vidi. Kečapa za brisalce. Nikoli ne škodi. Kak bo jezen, joj. Če vidi se, na, ko se bo noc sedel, sploh ne bo imel pojma, kaj ga čaka. Imaš masko? Si si vzela? Ja, imam. Ti imaš? Ja. Te pa gremo. Ko ni tam neke ful srano, gor na šajvi? Ki?
Le, tule, gor imaš podskode malo brisalce v klopi, pa spučite dol. Če ta je znotraj? Ne, zuno je razpocano. Ne, to je znotraj. Daj, uperi dol, no, če gle, kak je grdo. Posneli smo te. Samo mali zmazek, je viš, je, ko vam vrej, brisalce, to hitro briše, dol. Pa si ga tako malo si ga dala, gore, ne, kak? Ne, pa meni se zdelo, da sem ga dala ful velik. Samo jaz mislila, veš, da se bo tako prav razpocalo, to je bilo epik. Recimo, da je ratalo. Pa meni, jaz tako vedno sfejlam, bilo kad je. Pa de, no, ti mi samo svinarijo delaš. Glihka sem šel jaz na pošto, sem oddal ogromno paketov. Ludi, Kiki Family, vi ste nenormalni. Cel kuferam jih je. Če sledite mene na Instagramu, storije... Evo, lej, to ti storije bom prelepo tule gor, bodo te videli. Cel kuferam paketov, ko ste, ja, nori. In zajle me zasuvate z mailami, da bi radi imeli vse hudje... Do Božiča. Jaz upam, da bo šlo vse to skozi. Mi ogromno maso hudjev proizvedemo na dan. Boga naša šivilja dela prekomerno. Mi se trudimo, res prosim vas za strpnost. Nekateri maili so pač bolj negativni kot pozitivni. Zato vas prosim, prosim vas lepo za strpnost. Mi se trudimo res po najboljših močeh. Nismo si pričakovali takega odziva, niti najmanj. In hvala, da nas gledate. Mi vas imamo radi. Hvala vam. Takle, Sanja me, dobro me je dobila za okom. Jaz sem se matral zale, ne 45 minut ziher, da sem spucal tisto duli šajba. Oh my god, ampak koliko je dobro. Vredi, me je preknala, me je dobila nazaj, zdaj bom pa jaz podaril darilo v prenki. In kaj je to darilo? Evo, dejanskih 100 evrov. Tako, da si lahko nekaj kupiš za Božička ali pa kapač če bo naredila z njim. Ampak malo bom spet nesramen, malo bom uporabil Gucci, moja staro škatlo, vrečko, pa en cel kup škatl. Pa še vezice, to bo tak nadležno. Jaz niti ne vem, če bo varjela. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Zdaj bomo pa mi lepo to obdelali z vezicami. Zdaj sem jaz z vezicami tako zavezal, samo to vse je zlehkoti, da dobi neče čej cukne 1, 2, 3. Tako da še bom še malo šviljo špila, pa bom tako malo zašil dol z kontra strani. Takle je prišlo, zdaj pa gremo še to pošipat. Damo not v Gucci žakliček. Zavežemo dol, damo v škatljico, pa damo te v trakeca Gucci. Ova bo res mislila, da je Gucci dobila. Ko si jedno še dobro sem zavil, zdaj pa damo lepo to v škatljico, pa še v vrečko. En like za toti video, Kiki ima rad prenkanje, upam da vi tudi in upam da uživate. Zdaj bo pa Sančova počasi gor prišla, ker mislim, da bojo otroci lačni. To bo spet zabrinil. Nič, ampak Božiček je letos nekaj bil hitrejši za tebe. Daj, kaj imaš to spet neki prank? Ni prank. Božiček je prišel letos hitro za Sanjo. Vi pa te caj si pogledajte, Kiki v bejske. Na Kiki Femen pika šop. Kako lepo zapakirano. Jo, ne, lej. Gucci. Lej, toko so Gucci, to te je gor nekam lehko. Jo, naj bo. Kaj, to je verižica? Pogledaj. Kaj si mi kupil? Ziher bo zaročni prstan. Ja, ja, Gucci prstan. 100% na Gucci prstan. Pa ne, da ne odpri, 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 odpri. Se mi je zdelo, da se ti ne znaš tako lepo potruditi. To bi že bilo over achievement za tebe. Če veš, da Gucci ni več popularen, zdaj je samo še Kiki. Je eno po eno boš smagla. Tako sem se jaz matra zapakiral tvoje darilo. Jezus Kristus. Jo, celo srce sem dal v toto darilo. Ja, vidim, ja. To bi granati podobno. Pač sem se zelo potrudil tudi darilo. Kul, ja. Skoraj sem... Up!
upam, da ste uživali v današnjem vlogu, bilo je zabavno. Ja, no, dobro. Enkrat si ne, da si mi namazala šebo, eno uro sem se matrala, sem spucala. Ja. Lajkajte naš video, komentirajte ga, kjeri prank vam je bil najbolj všeč, to me najbolj zanima. In vidimo se v naslednjem vlogi, pa ne pozabi počekirati, kikifamily.com, obvezno morate biti naročeni na naš kanal in ne pozabiti na giveaway oziroma nagradno igro, 5 izberemo, 5 jih obdarimo, šerajte, lajkajte in bodite naročeni na naš kanal in vidimo se k malo, do takrat pa Kiki Family vas mora, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you, cause when it's all over, the love that you give